Če se še eno vprašanje. Ja. Kaj, gospa ali gospodična? Kaj je bistveno? Ja, ne vem, kaj sem. Jaz se s tem ne obremenjujem. Dobro, ure. Me zanima, po končanju zadevi vas lahko povabim v Piran na kavo in 2 deci vode? Ma jaz sem v Piran in na 2 deci vode že zdaj. Ja, ampak tiste s pipe. Tiste s pipe. Ok, greva zdaj. Ja, lahko tudi. Ja. Okay, zmenim. Če me boste počakali še malo, odpravim okay, dobro zadeve. Ok, se čujemo čez koliko časa? Bom poklicala. Okay. No, Saro, nismo šle na kavo in 2 deci vode, kar je popolnoma opravičeno, glede na to, koliko delo ima v zadnjih 2 tednih. Sem pa šel preveriti v Piran, kakšna je situacija. Čim. Kaj da? Ja, da posname, ko nosite vodo. Ja, kolikokrat na dan hodite po tako vodo? Ali je enkrat na dan to? Enkrat na dan. In kako imate to urejeno? Pridete tam, se podpišete ali je to kar pridete kadarkoli? In je zadosti vode, ne zmanjkuje? Če zmanjkuje kaj voda, ali je vedno dovolj za vse? Ne, vedno dovolj. Ste pa še vedno dovolj? Ok, hvala. Sijem. Ona. Ona, šefica pravo zmenila. Šef je mi izjavil, da se prijel. Sam, kolikokrat na dan hodiš sem? Ali imate samo en dan določen? Enkrat na dan določeno? Enkrat na dan. Enkrat na dan. Kako sprejemaš to, da ne smeš piti vode iz pipe? Glupo se mi zdi. Ja, verjamem, da je glupo, ampak veš ti, da po pol Italije, na primer, nimajo niti pitne vode? Smo malo razvajeni tle. Ne, dobro, ajde. Mogoče. Peter in Zarja, odkot ste? Iz Nove Gorice, ne. In imate stanovanje v Piranu? Ne, jaz sem desto preskledal. Mene nekaj zanima, v Piranu zdaj je že 2 tedna nepitna voda zaradi vdora fekalij v cevi, ja, bla bla bla. Slišal. Ste slišali? Ma, je bilo tle ogromno vikendašov in ogromno ljudi notranjosti Slovenije in Severne Primorske v tem primeru. Kaj je bilo dovolj, ste bili dovolj obveščeni o tem, se je zvedlo po Sloveniji o tem, da Piran nima pitna? Ja, zvedel sem preko medijev, v bistvu elektronskih, najprej. Mm. Potem pa sem videl tudi neke letake in na koncu tudi voda je pisalo nepitna, ne? A, bruha, bruha. A, bruha, no to ni od vode, ne? To ni od vode. Ne od vode, lahko kar nadaljujem, ne? To vidite, ne. Fekalije. Ne, to ni od vode, dobro. Ne, ne, zraven. Kako poteka, kako čistite? Kako čistimo? Kaj delate? Kakšne navodila ste dobili in kako, če se jih držite? Ja, nekaj je bilo slišati o temu, da naj puščamo odprto vodo, ne? Enih 15 minut, kar sem slišal. Kaj na dan, večkrat na dan? Večkrat na dan po 15 minut. Itak ne bomo plačali, so rekli, tako da so nas tem pomirili, ne? In to je to, ne? To je edina... In slišal sem, da v bistvu niso niti zasledili, kje je ukvara. Pa hodite po vodo, ki jo delijo brezplačno. Ali greste v market? Sploh se mi ne da tam hoditi, jaz itak pijem ponavadi iz marketa, ne, te zadeve. Že nasploh? Nasploh, medino v Nove Gorice pijem. Tam vem, kar je. Kaj pa tuširanje? In umivanje zop? Tuširanje, umivanje, jaz se kar umivam, ten mula se ne umiva, ne. Itak pa nima zop, ne. Nima zop.